Oh, vem mentir, parará. Oh, oh, se bibli, parará. Oh, oh, vem mentir. Dej moj spoznat, preden bojo pozabljeni. 3, 4, zdaj. Nikoli nama še ni tak ratalo, ampak dobrodošli vseeno v eni in edini neponovljivi oddaji Femiči, kjer Žan Papič in moja malenkost Gašper Bergant delama tedensko oddajo, ki jo gleda kar nekaj ljudi in šimfa še več ljudi. Žan, kako si? Ampak preden gremo na to, kako si, dejmo povedati, hmalo bo na vrsti mrč, sedaj so že prišli tudi prvi sponzori, kar smo zelo, zelo vesela. Pišite nam, dajte lajka, dajte komentirati, ko to nas vrže gor v Facebooki pa kaj YouTube, ne? Tak da, dejte vse, no, dejte šerat, lajkat, pisat, darovat, dajte ženske pisat Žanu Papiču, ki to rabi. In dobrodošli v 44. epizodi oddaje Femiči. Tak je zdaj, no. Žan, kak si? Ja, odlično, všeč mi je ta tvoja energija. Kaj, mrč imamo, ali kaj? Ja, ne vem, menda da bo, no. Menda da bo, ti to rihteš. Mimo grede, Gašper je v eni izmed prejšnjih oddaj rekel, sledite nam na femiči.si in je Bog to izrezal ven, da ne bo spet do obsojo Gašperja s tumorjem. Ampak zdaj dejansko se lahko zmoteš, Gašper, in rečeš... 600, zakaj pa ne je bilo 600, zakaj pa ne? 300 po glavi. Vse to je veliko, koliko je pa krava, recimo... Morel, mogla bi narediti dildo, ko so od spode jajce in najni frisi za vsake jajce. To bomo, evo, to bo, vsak mesec bomo dali, evo, spet obljubljam, Bog, kar poslušaj, kar poslušaj, kaj bom zdaj povedal. Vsak mesec bomo dali nov izdelku merč trgovino. O, te bi red videl, kako boš to brainstormati. Veš zakaj? Ja, zato, ko sem to že naredil, imam cel spisek stvari. Aj, okej. Okay. Sem baraba, nikaj. Veš kaj, jaz sem lih prej nekaj v škrine gledal in se spomnil, ki je tle blizu mene nekdo ponovno, po dolgo časa, no že nekaj časa ni bilo tega, da bi kdo imel svoji babico v škrini in vlek v penziji. Ti si mi to takoj šero, ker je tudi bilo v predstavi, kaj že, Bog pomaga to na šus podobno. V glavi, by the way, šus kateri tudi ti igraš. Bog pomaga je bil prej, ali? Ja. Ja, ampak vedno je nekaj z Bogu, glavnem si imel noter, ja, da nekdo babice skriva, oziroma da si ti in tlej je en dejansko skrivo, to je, a veš, ko vse pravijo, da v Ljubljani nimam bente velike škrinje, po moje bi mogla imeti policija, te kamaji, če nekdo kup za material za izdelovanje bombe, če kdo kup ta velike škrinje, mora biti na seznamu v Ljubljani. Mislim, če je ja, če je iz urbanega okolja, če je z vasi, ni panike, pa čo se razume. To imaš 5 škrin, stari, ja. Za vsega prasca eno. Itak. Čakaj, a to je bila v celem kosu mati noter, ali? Upam. Ja, ne vem. Jaz tudi. Nisem jih pozvonil, pa ga je sprašal. Ker jaz sem razmišljal, pa... kako to med, da ne smrdi, potem sem razmišljal, a tip je kupil neke kreme za usnje, pa je to mazal vsak dan in pol, a ja, škrinja, valjda. Jaz nisem razmišljal, da bi lahko dal škrinjo. Ja, pa ne vem, mislim, ni pisalo, da je v škrinji, a je pisalo. Ne vem, to si ti zdaj rekel, pa folkar govori, da je imel škrinji, zdaj ne vem. Ja, ker je, mislim, da dejansko ni pisalo, ampak druga opcija je samo to, da je, mislim, težko je mumificirati truplo. Ja, za smrdel bi, po drugi strani zunaj, mislim, koža dobi to. To ja, ampak črvesi ja, se razkraje. Ja, noter pol začne na ven smrdeti skozi odprtine najbrž, ne? Ja, pa poč, če je ful uroče, dejansko truplo poč. Ja, pa vsi iz cepki prihajajo ven, ne. To, ja, evo, še en razlog, če nekdo kupi cel kubik žagovine v urbanem okolju, je to tudi ne baš razlog, da neke hoče posušiti. Veš kaj bi jaz bi dal pol še ful kave daš okrog, ker kava ful povleče, nase pa tudi zaduši von, ne. Tako da, tudi če zdaj 60 kil kave nekdo kupil, pa da ni glih kafeter, da ne to sam praži, tudi je alarm. Ja, mora v zrnih kupiti, pa pol mlet, ja. Da ni sumljivo. Ja. Veš kaj, jaz in ti bi mogla biti tuna policaja, ki bi gledala sam spletne nakupe folke in čakamo, kaj bo ta del? Ej, Gašper, pogledaj to, kaj je to, kaj bo ti v delu? Kaj je to, čakaj, ta rabi škrinje žage za razrez. Žagov, no, hiter pet njemo in živi z mamo, laufe. Kar hard. Ampak kje, veš, tle je neka točka,
v dnevu, ko najdeš svojega starša mrtvega in nisi toliko žalosten zaradi tega, ki si izgubil svojca, ampak ki si izgubil vir keša, ne? In si rečeš, jaz bom tole zdele, to bom jaz vlekel, dokler ne bo noben neč. A veš, kaj tudi najbolj sumljivo je meni to, ko itak to so, mislim, propadle familije, da po ne vem koliko šestih, sedmih letih noben niti ne pride na obisk. Pa ne, ker on je pa je lagal tem svem sorodnikom in friendom, ne, ne, ful je noče nobenega obiska. Je pa se to, ja, Pankulnije ni bilo na telefonu, on je catfishal familijo s truplo, to tudi ne moreš veriti. A miš, da je kdaj ven vzel v škrinje, pa se kao sliko, da je izgledala, pa je na smeh. Kaj te, da moraš da človeka v škrinje z nasmeh, da ga imaš skosa, veš? Ja, jaz se sprašujem, ali on bil, veš, ta psiho je bil čist, veš, odprl jogurt pa zložil noter, ne vem, pivičko pa te, pa, čau mami, nas sem ti prinesel klen sandvič pa ga dal zraven, pa rekel, ko si pa danes, a si skuhava kavico, pa je dal njej kavico noter v škrinjo, pa sta pila, pa se je pogovarjal z njo, ali to sam bilo tam in niti šel, niti odpred, niti enkrat, veš, kao, ne vidim, ne obstaja, ja. To je tako, kako jaz delam s problemi v lajfu, in zamrzniš, ja. Ja, sej to, ne. Ali tip dejansko, ne vem, vem kaj lahko še delaš z mrtvim truplom, mrsi kaj, ne? Ja, upam, da ga ni vlagal, no. V kis? Ja, po moje. Kaj pa, veš kaj, imaš to eno knjigo, ena kuharca je, imaš recepte za človeško telo, kaj lahko kuhaš? Je vse isto, kot pa pujs, malo bolj sladki smo menda. Aha, kdo ti je pa to povedal, Gašmer, pregledam, upam, da ne sosed. Profesorca za biologijo. Aha, je probala. Ne, tudi pač... A to oni po encimih so izvedli, ali kako? Ne, mislim, da je bila tudi te zgodbe kanibalu, da ki se je primirjala meso, da se rekli, da je meso bolj sladko. Kaj pa najbolj eksotično meso, kar si jedel? Zdaj le trenutno ta vikend sem jedel bizonovo meso. Kje si pa bizona dubu? Ej, zelo pa enmo čudmo na ključu od kralja žaru. Aha, in? Zelo zanimivo, no? Zelo zanimivo. Dobro, dobro. Čakaj, tekstura, dobro. Čvrsto, mehko. Ful je bilo mehko, mene je res presenetilo, kako je bilo mehko. Mastno ali mesno? Mehko, masti nima nič, ni to mangalica, to je obratno od mašobe, vse, to nima nič na sjeb. Čeprav moram reči, da sem tak fan naše domače govedne grass fed, da bi raj jedel, če bi mi dal na izbir bizona, pa moje kravce, mi moje kravce prej izbral. Ja, ja. Kaj pa imaš najrajši? So to fileji? Steak imam rad. Imam rad tudi... Biftek? Ja, to je itek. Ampak ne, veš, kaj imam rad? Sam delam je... bočnik, kar je pač počasi kuhano, pa to rep doske delam. Repa jaz nikoli ne prodam, ker si povedno naredim tak en gulaš, to se 3-4 ure kuha in pol daš to izkusti dol in je tak... Vse se razpaca v bistvu in to je meni nekaj najboljšega. Pa pleče, ne, če vi delate to, ampak če imaš pleče goveje, da ga daš sušit, pa ga pol skuhaš, ne, to je za pirhe pride to ven, pa je, najboljš del je meni tak jezik. Mislim, da sem ga že jedel, ful je velik, ne, v resnici. Krav je ogromen, krav je ono res tak velik, je, ja, pa, ampak je pa fantastičen. Kaj zelo, pa te razni poceni... karpači? A? Kaj pa razni karpači, te... pač sveže meso, no, kar tako. Ja, se ga, ja, lahko ga ješ. Mislim, jaz imam itek steak na medium, ampak govedna ni problem sruva. Ja, ja. Svinina če, malo bolj, ali pa kakor. Čeprav imam prijadla, ker tudi suho zori svinino, no, se da. Kako to misliš, suho zori? Ja, ta dry ager, veš, kaj je, kad daš noter, pa suho zorjeno meso. Tudi ja, svinino, sem, ne sam govedino. No. Vem, ja, ja, se pozna, če malo staraš to. Sem pa, veš, kaj smo enkrat delali? Panceto, ne, ki jo lahko daš svežo na žar, smo mi dali sušeno panceto na žar. Cel kos. Ja, sem ni bila do konca sušena. Ma niti ni bila toliko sveža, no. Ma je bilo ja, res, ja, res, ja. Res lepo, res okusno in res fino, no. Tako da, da se svašta delati s tem mesom. Ja, jaz vam stari dele... jaz ko me čakam koline, zato da bom končno malo šel iz stanovanja ven, pa da pujček naredimo samo suho mesne izdelke, pa konc, kaj je že, po moje konc decembra bo še pa ena kravica šla na večne pašnike, dajmo tako reči. A si boš dovolilnico na SP napisal? Ja,
Ja. Mislim, se kaj pa, mislim, se za kmetijske, mislim, da je dovoljeno. Se ne more, nekdo je treba, nekdo mora to zrihtati. Ja, boš mogel dodati v SP k dejavnosti. Pisanje skečev in kmetijske dejavnosti Gašper Bergant SP. Ne, imam, mislim, da imam že dodano. Pa to se ne zajbam. Res? Mislim, da sem na začetku sem dal noter v SP predelava lesa. Zato, če bi kakje deske mogel prodajati, pa kje... Pa mislim, da imam tudi neke z mesninami oziroma to. Se moram pogledati, kak lahko en način je. Se pravi, je... Bergant, ko prodaja meso, lahko komod izstavi račun za... Če bi ga prodajal, ja. Mislim, ne, nimam tega, neke drugega imam, ampak moram pa pogledati, neka licenca rabiš, mislim, da 200 evrov kaštak, pol lahko direkt od mesarja, če imaš svojega vedno, da, pa svinino, da daš mesarje, pa direkt naprej prodaš. Mislim, da če prije iz klavnice oziroma od mesarja, da lahko ti direkt nisi posrednika. Ne? Uh-huh. Mislim, da 200 evrov stane neki tečaj se. Koliko Gašper Bergant ve brez zveznih podatkov? Pa ti veš, da to ne rabiš zapolniti, to se na internetu, če rabiš. Ja, ampak se zapolnim, ker me zanima, le. Aha, priden. Ej, zdaj pred kratke sem opazil, ne vem, zakaj se zdaj spomnil, ampak sem zanimivo mi je. Še en človek, kateremu sem bojda podoben, jaz ne moram ti povedati, koliko dobim sporočil v moj inbox, ker mi folk pošilja screenshote raznih ljudi, da sem jim podoben. Kaj, da si otrok, da si otrok s te podobni? Ne, kar neki random folk. Eden izmed teh je ta, mislim, da je Adriano Celentano, en pevc, čak sem da vidim, da si zdaj ne delam bruke, kar znano bi mogel vedeti, ampak nisem nek fan italijanske glasbe v resnici. Yeah. Ja, Adriano Celentano. Je naredil en komad v angleščini, mislim, yeah. Ni bil v angleščini, sam delu se izgovarjal je fonetično, da je zvenelo angleško. Je rekel, to je italijanski trg, da vidi ste kao, da res hoče italijani nekaj ameriškega. Cel komad je sam neki je. In je bila uspešnica, ne, totalna. Tako da sploh ni pomembno, kaj poješ, važno, da dobro zvenili. Tako kot pač ta naš podcast, ampak so pa dodana vrednost in vsebinsko res močna. Gašper. Sporočila. Bravo, kako si ti inteligenten, je Benti. Veš, da se mi zdi, da ta tumor tu včasih pojenja. Po mojem to utripa tako kot prsni koš. Mal se nabrekne, pa mal spusti. Pa zjutraj je največji. A res, ali kaj? Ja, ja, ja. Ja, pa povej, kdaj je najmanjši, da takrat snemamo, ne? Ker veš, kaj dva debila, to je že. Pono zanimivo. Ej, jaz si, klija se zdaj, včeraj so bili speed protesti. Sem bil lih na sprehodu in sem videl, policaje. Nikoli me že ni bilo toliko strah pice jesti. To pa moram povedati. A si dajo pod masko? Skor da, ja. Lih, ono, jaz sem flegma, pice jedel in dva policaje začneta hoditi v iste smeri in pol na koncu sta šla iste na pice. Tako da ni taka beda, ne. Ampak te pa malo pribe, ker zdaj sem gledal, ker so kaže tegale hojčija, koga preganjali. A ja? Ja, kjer je on te debil? Ne, te debil ni Hojs, a je. A ja, Krek, misliš. Kreka, ja, ne Hojsa. Kreka, stari moj, ki sta ga, vse vem, kdo tam terorizirala. Jaz sem gledal tega Kreka, stari, na njegovi faci maska, zgleda neka maska, ampak kada je sam en mehen obliš na faci. Kada je napihnul čingum in mu je počel čez fris. Tak ja. Stari, ki je tako, on kume hud, res imamo, me imamo res smisel za humor, kar se tega tiče, da smo vzeli človeka, ki res ne zgleda, kada bi COVID preživel, ko vsem govori, kaj ga bomo preživeli. Mi smo snemali en skeč na Trubarjevi ulici in sem si jaz kao naložil aplikacijo Ostani zdrav. Ja. In mi kao glih sporoči, da je šel en sumljiv mimo in da sem jaz zdaj okužen in je šel dejansko Krek mimo in smo dali to noter. Idealno, res bro, idealno. Če bi dali to scenarij, se ne bi zgodil. Ja, se ne bi naredil, se pa mil. Ja, ja, idealka. Nekaj sem del še na to vižo. Ja, veš, kaj me zanima teh protestov? Ti, če si klošar, ja. Ti nimaš doma, obvijesli, zdo si klošar oziroma brezdomec, ja. Ne? Kje pol ti lahko ješ čez zune in ne smeš nikjer dati maske dol? A moraš folk prositi, da te spustijo na zasebno parcelo pa tam pojest? Ali ko zdaj? Ali če si brez domc, pač moraš dejansko pod masko jest in pit?
Ali jih pustijo na miru, ker zdaj spet, videl sem, da, da te brezdomce grejo kar mimo, štekam itak, hvala Bogu, sam zakaj pol si ta negativna diskriminacija v smislu, da ti, če si normalen, ti pa moraš poštevati, ker ti štekaš, ti si normalen, že brezdomce pustimo. Ne, ker... Jaz sem njih vzanč ene 20 brezdomcev videl, ki se skupaj z golobi, vse jedli Pitali. Brez mask. Ampak tako bolj blizu ne bi mogli biti pa jesti. Tako da mislim, ali so imuni, ali pa so vsi okuženi, ampak sem pa zanič videl, stari, dva, ker sem šel neke, ne vem, kaj sem šel, ne, v center sem neke rabil jet in je bila tip pa ženska, ženska, jaz še nisem videl kloša, ki je imela večje brke. Mislim, ono, prav za november si jih je pustila, res genialno je bilo. Te brke prodajalka Alpine in Mercatorja, no? Ne, bolj, bolj, brke varianta terjer, do te mire. In je šla po ulici in en model z njo in ona tako, nehaj te žit, jaz hočem zaščito. In je bilo tak, pač, tukaj na glas rekel, jaz sem začel na glas smeti, pa oba sta imela v bistvu maske, pač za tle, ampak sta pa imela maske. In zdaj je pol dve vprašanje nastaneta, ej, govorila o kondomih, a samo maskah, a veš. In sta bila, veš, kak je bila smešna, ki sem jih videl, ki se en, en tam dere. Jaz rabim zaščito. Hvala za tvoj neodzivno obraz, sem vem, da v temu uživaš, če me pustiš na cedilu, ampak ja. Veš kaj, sem v nizkem štartu za začetek branje, branja našega prvega pisma. No, pa pa dej pisma, pejmo na pisma. Javlja se nam spet eden, to mi je najbolj všeč, ko se nam javljajo naši bivši pisoči ljudje. Ja. Hoj, hoj, najprej hvala za pomoč, dolgo se nismo slišali, pa sem se odločil, da vam sporočim trenutno stanje na moji fronti. Dobesedno. Po tistem na ljubem vikendu sem bil na tega sodelovca res, res jezen. Se nisem vedel, ali se zajebava, ali pa je res zunegal mojo sestro. Zunegal mojo sestro, ta je nek z mojih koncev. Ta je tvoj, ne? Unegat. Ja. Odločil sem se, da se ne bom sekiral, saj dokler se mi ta nabildenček pred hišo spet ne pojavi z njegovim bavarcem. V službi mi je dal mir in sem bil prepričan, da je zgodba zaključena. Se je bil tukaj že november in se stanje ni spremenilo. Jaz so volku in volk na vrata. Mi pravi sestra, da pride na obisk njen fant in ga baje poznam. Mene oblije pot. Občutek groze in jeze se pomeša in me zadane v glavo. Si rečem, to zihar ne more biti res. In ja, je bilo res. Čez 20 minut prihrumi točno ta nabildenček z bavarcem, v božju mater, kak sekalo je. Oblečeno brez rokavno kratko majčko z napisom proteini.si, a zuni 13-15 stopinj. Te roke prepojene z nekim oljem in itak že ko stopi zata se začne kurčiti in raztegovati roke. V tistem trenutku nisem vedel, ali ne jokam, streljam, se ga napijam in skočam z balkona njegov avto. Dobro, se malo pomirim in si rečem, to je itak hec, ker to pač ne more biti res. Hotel sem iti v svojo sobo in vidim njega s kočkom in sestro, kako paradirata po stopnicah. Pravi tip, kak me je vesel, ko me vidi in da imam res lepo hišo in vse prijazno sestro. Ne bom niti napisal, kaj sem mu hotel reči. Pride na vrh stopnic do mene in pravi, kje si direktor? In potem kaj naredi? Trešči me v ramo. Pun šus! Sestri njemu se je to itak zdelo smešno. Greta proti njeni sobi in ko še stokam zaradi udarca me vprašata, če ima lahko posodim Netflix in se smehljata. Še kar se upa, da je to samo šala za moj rojstni dan, katerega sem imel dva dni kasneje. In po 30 minutah ugotovim, da ni bila nobena šala, si sem v svojo sobo slišal zvoke, kateri so preveč očitni. Bil sem milimetro od tega, da vzamem palca in prefukam njega in njegov avto. Odločil sem se za boljšo varianto. Vzel sem šraufarco, 6 10-centimetrskih šraufov šel do njenih vrat in se šraufo vrata in štuk skupaj. Ne me fukati. Saj jih je zabarikadiral stanovajne. Zatem sem šel po purpen, termo zapurpena vsa vrata in vse štiri uspuhe na avtu. Naposled sem poklical šefa in dal odpoved.
Enostavno nisem hotel tega nacista še kdaj v življenju videti. Še isti dan sem pokopal večino pomembnih stvari in odšel začasno živeti k kolegu. Hvala vam za podporo in pomoč. Verjetno nisem ravnal prav, saj ko nisem videl druge rešitve. Lep pozdrav. Ej, to pa je smešno, stari moj. Veš, na kaj me to spominje? Na un, ki je Eddie Murphy bil enemu filmu, veš, ko banane file v auspuf. Sam banane, saj veš, da lahko nekaj, ko ven dobiš, propen ne moreš. Bende, za propen rabeš kaj vrtati z bor mašino, pa pol nekaj brusati, pa kaj, ali kod, ali kakšna raztopina, da ti vržeš noter, pa to poje. Ne vem, sam ampak mislim, je kar tečno, ne. Auspuf moraš zamenjati, ker se po vratu dal ta tiče, pa niti ne vem, kako bi... Ej, če daš propen, da zavrtaš par luken, veš, kako to hrešči, to je v bistvu dodana vrednost, ne, si še večji frajer, njemu bo to sedlo, ne, po mojem. Sam tri lukence, glih toliko, da gre skozi in pa bo brnelo, tako malo na višji frekvenci, po mojem, ampak se splača, le. Na mesto Akrapoviča. Domil, pa morat, ni najboljši ideje, ne vem, purpen ne gori, a gori. Po mojem, da ne gori. Ne gori, ja. Kar siguran sem, da ne gori, ker sem po mojem. Kot otrok probal, ko smo zideli hišo, žgat to penico in ni šlo. Ne, purpen je kar zanimivo, stvar, oni bumbari, ki so dali človek v škorne noge, pa purpen nafilali za pred poroka, ki smo mogli po noge odrezati. Ta je huda, ta je res grda. Pa vem, da včasih, če si dal preveč propena pri oknih, je lahko tudi zvilo okna, ne? Juž, da je. Ker je toliko močna reakcija, da je. Ampak ta model, stari moj, službo je pustil, se preselil, itak mi je malo bizarno, da živite sestra, skrb, ne ima, to je njegova bajta, ali kaj? Pa ja, pa veš, kaj je to mašuno, veš, kaj so une stare bajte, 4 štuke, pa vsak živi v enmo, neki. Ja, pa starši očitno nino. Ampak živita, ja, saj... Pa so zmrzovalniku, who knows. Kaj če je to ta model? Če iz tvojih koncu ni sumljiv, če ima 6 škrin doma, ne? Ja, ni sumljiv, če ima 6, pa 7 škrin doma, ker je, ja. Ampak jo, bogi model, stari. Se ne veš, kaj bi rekel. Vsaka čas, da ga niso žgal, pa da si na ta smešen način... Ko ne mogo vrati, da utrgati, je lahko končno mišice pokazati. Mislim, smešen pokazati. Način je za nas, ko beremo, ne? Zdaj za ko tega beremo. Modela ni glih toliko, ne? Fuck, to bi rad zvedel, iz kje se točno. Ne, jaz sem zadovoljen, da je sploh bila neka reakcija, veš, da nisi sam pasivno gledaš, hajde zdaj, ali je to prav, ali ni prav, koga briga, pač, ali da si nekaj naredil, malo da zamuva, malo dogajanje, itak zdaj dolg čas v teh časih, zima prihaja, kaj boš, ali boš pil, ali pa delo pizdarje, ali nekaj si naredil od tega. Mislim, ja, naredil je zgodbo, ki je vredna branje, to je bilo res fantastično. Ampak mrš se tve, da je dokaj tak handyman, da je imel vse na voljo, a ne? Ja. Da je imel purpen šraufe, bor mašino. Ja, jaz tudi, če bi to hotel narediti, bi rabo ene 2 dni sklicati frenda, da mi posodijo, ki tega se v trgovino ne moreš. Ja. Tako da jaz bi se odločil za to varianto, da bi šel pač v svojo sobo, se vrgu na poslo in jokal. Ker kaj druzga mi preostane pri modelu s proteini.si majco. Jaz upam, da ga na un pretepo zdaj, ko bo dal. Mislim, če bi meni en sporpen avto za filo, jaz bi ga mlatil 3 dni. Ja, ampak najprej ga more najdet, ne? To je res, ampak... veš, kaj bo on zdaj naredil? Ono sestro bo zaplodil. To se bo nadaljevalo, ta 2 bumbare se bo tako regala do konca life. Ja, ker jih ta vojna jih bo sam še bolj združila in bo prav zapečatila ljubezen, ne. V bistvu on bi ga mogel hvaliti, kje si legenda, ti si tak car, jaz upam, da boš z mojo sestro zavedno. In po mojem bi se ti postrašil in bi nekaj, zdaj pa glih kontraefekt, ne. To bo zdaj poroka pa otroci. Pa brez službe. Je pa pri takih modelih, ja, ti bi dal odpoved, kjer je kralj. Itak, zakaj odpoved zdaj teh časih, ko res nimaš ki to biti službe? Že ima nek načrt, stari, da ga že ne bi dal. Je pa pri teh modelih taktika boljše teč, kot biti tepen vedno prava izbira. Tako. Pri vseh, ker se ti vsaj malo ohladi. Razen, če je psiho in bo naredil načrt, ko se ti bo vrnil, ampak polje v vsakem primeru si na slabem. To je res, pa tudi lih načrtovanja ful ne bo sposobno. Gremo mi naslednje pismo, ki sliši na ime Svoboda govora. Evo, ja, dejma. Dragi fantje, na živce mi gre, ker Gapi in Papi stalno govorita, kako so femiči res treš, poden in podobno. Gašper, razloži tej baby. Ti to boš razložiš, čisto odkrito, ampak lahko probam, lej. Bom probal tvoje besede nekak ven spraviti. Zelo enostavno je... se delati pametnega, ampak pol, ki se, če ti od začetka govoriš, da si pameten, pa se zmotiš, kaj si pol na koncu, papič?
si budalo. Tako, če pa skozi trdiš, da si budala in sem pa tja kaj pametnega poveš, si pa pol kaj papič? Genialen. Tako, zelo enostavno. Pa treš ni mišljeno kot zelo slabo, treš je mišljeno tudi kot zvrst podcasta. Tako. Ampak razumem tvojo jezo, tudi sam sem jeza na take ljudi, kot sem sam in sva skupaj jezna name. In meni je to še teže, ker sem jaz in hodim sam sabo 24 ur naokoli in se ne morem odklopiti od sebe. Zamisli si, kako je šlo to težko, draga naša pisoča poslušalka oziroma gledalka. Plus to, da za naš posel je nizka samopodoba nekaj najboljšega. Ker ko se ti samozavest malo dvigne, potem recimo začneš vsem govoriti, kako živeti, pa kar naenkrat rataš doktor, a ne? Lej, pa tudi nizka samopodoba in nizka samozavest, ker kdo to dela, da hodi na oder po potrjevanje, ali sploh obstaja in ali je vreden življenja. Tako da, draga naša, mi smo v pizdi. Tako in je. In nažalost ne dobesedno. In jedemo naprej najbolj, ne? Gremo s pismom naprej. Če se vam ne bi zdelo smiselno, da jih delate, jih najbrž ne bi. To ni ravno res, mi dva delava ful nesmiselnih stvari, sam zaradi fore in zaradi zajebancije. Ker neki pač šlo, kaj, Gašper? Rabi delati. Točno. Torej, eno delate, drugo govorite. Bravo, to ja, pa res ja, noben drug je, ne. No. To je res. Nehajte s tem. A ni cool, da vaju vas gleda, posluša precej ljudi? Ja, Kašper, to je? Zelo cool, zelo cool. Smo vesela, super. In da ustrajate že 41 tednov, to sva presenetila sama sebe in vse okrog nas ne boš verjela. Moja mama joče od sreče, da nekaj delam tako kontinuiranega, brez prestanka. Kontinuiranega. Ja, zdaj sem malo Lucija Čirovič, ampak okej. Če izjavljate, da delate beden podcast, koliko smo bedni šele vsi mi, ki ga spremljamo? Bravo. Nočmo se niti vprašati. Najbrž full ball. Ja. Sorry, nimam se za bedno. A jebi. Tle je problem. Ne. To se boš mogla pogledati v špegu in se zmeniti sama sabo. Ampak najbrž res nisi bedna. Ne vem. Poleg tega, papič, je nama čisto vseeno, če si bedna. Ja, je res. Mi te imamo radi anyways. Tako. Papi, gapi, kapi. Vsi ste ok. Hvala. Edino papi stalno nabija, da je slabši od gapija, frizura, postava, bla, bla, bla. Ker je to pogosto, tega ne razumem več kot štos, ampak da je Žan malo zakompleksan. Ja, draga psihoterapeutka, prav imaš, res sem zakompleksan in bom prenehal s tem, ker tudi meni gre na živce, ko ljudje stalno govorijo, kako so slabi na račun drugega in je to enkrat ok, drugič ok, tretjič je pa že bedno. Tako da zdaj bom s tem prenehal, draga naša. V bistvu sem že, ker sem ta mail prebral že enkrat prej in če si opazila, Gašperja več toliko ne hvalim in sebe toliko ne tiščim več od drek, kot sem. Gremo naprej. Nimaš biti zakaj, hvala. Nekje je v prednosti Gašper, drugi je ti. Da kapitana ne omenjam. Vsake oči imajo pa svojega malarja. Tako je, o okusih se ne razpravlja. Skratka, fantje, hvala za dozo humorja vsak teden. Resnica, zavita v šalo, je mehkejša, lažje jo prenesemo. Komiki se šalite in hkrati družbi držite ogledalo. Očitno, ga boš ti mogla sama sebi. Oba lockdowna bi bila brez femičev precej bolj zamorjena. In super je, ko se med stresanjem kritik pohecata še na svoj račun. Hvala za to kvalitetno branje. Se slišimo v branjem krožku naslednji teden. Imam še eno šalo na svoj račun, draga poslušalka, gledalka. Namreč, včasih se pohecam, da je politična scena v Sloveniji tako huda, da si ne želim biti več Slovenec. Čeprav je to neresnica zavita v šalo, a ne de Gašper. V Sloveniji je zelo lepo in ponosen sem, da sem Slovenec. In bom nekoč to tudi potrdil, ali s tem, da bom odšel na Triglav, ali s tem, da bom izdal knjigo. Kdo ve, to sta pač dva načina iniciacije postati biti Slovenec. No, in se pohecam, da bom vzel državljanstvo Konga.
ker v Kongu je bojda bolje. In da sem že vdal vlogo za državljanstvo Konga. Poslal sem spodnji del svojega telesa in so mi poslali nazaj, da s tem ne bi dobil niti državljanstva Tuniza. Hvala lepa. No, gremo naprej. How the fuck je bilo to? Ne bi vedel niti jaz, Gašper, schizofrenija, tolčo vsake toliko po preveč kavah. No, v glavnem. Zame ste najboljši... Pa še kaj to pismo bereš, no? Trije. Zato ne obžalujem drugega lockdowna, čeprav je podcast glede na naslov zasnovan kot klepet z gostom. In ne delajte si utvar, da vas poslušajo samo mladi in ali umsko bolni. To so vaše izjave. Tudi kakšna normalna in ali izobražena oseba 27 plus je vmes. Ja, draga naša, 27 plus je še vedno mlado. Srečno. Meni je ta mail bil kar dober. Meni je bilo dobro to, da si nam povedal, da izmed vseh držav, kamor bi lahko šel v Afriki, si izbral Kongo. Zato, ker je tako, veš kaj, lahko greš vadet v Grosuple, v kazino Kongo, da... Danes pa si navihan, Žan, danes pa si navihan. In igraš igre na srečo, tako kot če bi dejansko šel v Kongo in se probal prebiti čez to džunglo. Zdaj, Gašper, se bomo pa potopili v svete erotike, kot se mi dva najbolje znava, skupaj, brez tega, da bi šla čez rob, ne? Ker na srečo sva tudi udaljena in se ne morava dotikati. No, dvigni rokico in povej, kar si želel. Ker smo lih pri erotiki, no, jaz bi nekaj povedal, da jaz in Žan, no, smo rekla, in še drugi, naprimer Saša, smo rekli, zakaj decembra ne bi nastopili in je Saša naredil eno zadevco, ki se igra prek interneta in če bi radi videli naše nastope, nas lahko kot firma tudi naročite in rečete, koga bi imeli in Saša bo vse zrihtal, no. Hvala za ta EPP, to je bilo neplačeno glasno sporočilo iz strani Kut Kiks in Gašper Bergant SP, zraven pa pokroviteljstvo oziroma v sodelovanju Žan Papič SP. Ej, sem to, v zadnji sem šel mimo mojega doma, ki vam pa je tam prijavljen SP in mi je napisala, ki sem šel, Google mi je napisal, kakšno je vaše mnenje za Gašper Bergant SP? In se dal slabo. Gura se, preživlja nekak. Servus pastirja, star sem 29 in imam težavo, da mi moja bivša punca še po 5 letih, odkar so šla, vsak svojo pot piše vulgarna sporočila na Facebook Messenger. Izgleda, ne more preboleti odcepitve. To je Črna Gora in Srbija, zdaj je Črna Gora posebej in Srbija posebej. Glede na to, da sem trenutno Štajerko srečen že 4 leta, res ne vidim razloga, zakaj jih prejemam. Vedno jo ignoriram, ampak je to ne ustavi in še kar naprej ustrajno kot osa sili v pivo in pošilja ta čudna sporočila. Vama prilagam primer. Položila bi te na mizo, na kar bi te žgečkala po nogah, vzela paster, te pretepala po hrbtu. Zatem bi ti slekla hlače in bi ti hovila okoli glave, da ne bi nič videl. Nato bi se s trebuhom navzdol ulegel na mizo, jaz pa bi te z mojimi nohti praskala po hrbtu, da bi ti toliko dvolk, jaz pa bi te to lažila. Ko bi me prosil, da ne neham, pa ne bi nehala. To bi storila samo, če bi izrekel naslednje besede. Alfa, piton, THC, Miss Quill, Gamma, Orion, Lady, Vape Nation. Zavezala bi te z lisicami, da se ne bi premikal. Koli vrtu pa bi ti navezala zvonček. Zatem pa bi ti vzela sintetično olje, Total Quartz, CCS, 5V30 in te do dobra namazal z njim, kot bi marinirala piščanca za upečico. Potem bi se ulegla na te in ti masirala rebra z mojimi komovci. Lizala bi ti ramenski obroč, hrbtenico, kolenico ter križne vezi. Na to bi ti usta zatlačila posteljnino ter ti po francosko uha citirala pesem Luda kuča. Medtem, ko bom spustila tvojega basilska v mojo dvorano skrivnosti. Za konec boma izvedla položaj 1437 ter skupaj zapela pesmico Adis Molar, ne se bat. To je samo en primer sporočil, druga so tako vulgarna, da niti ne vem, če so primerna za podcast. Kašmar, kaj ni primerna za naš podcast? To, če jih ne bomo prebrala, da jih se in nama pošel, da, mama malo, da se nama malo spet fantazija v živino. Točno. No, potem v vodu pa sledi vprašanje našega gledalca.
kako naj dopovem, da me ne zanima več in naj gre svojo pot. Ne vem, če si, ki si bral to, to izgleda, kada je nek, kada prodaja merchandise, ono, s kirmo olo, ga bo vse namazala. Ja, prav za, ampak te je bolj za avtomobilsko industrijo. Ja, ja, ja. Ne vem, kaj naredi, stari moj, ker, kaj ti prostane, kaj druge, da ji prijavš? Pa si se da na Messengerju blokirati oziroma dati... To ja, sem bo najdla, stari moj, bo najdla, mislim, pa sam nov profil naredi, pa ti piše. Ja. Najboljše, da greš, najboljše, da se enkrat, ko v, jaz bi to naredil, mislim, če to traži 4 leta, itak je pozna, ki je, enkrat, bi, jaz bi šel k njenim staršim pa jim povedal, kaj dela, pa staršim vse sprinto pa dal pa rekel, nadej se pa vi zmente, prosim. Sam s Katrano mi napiši na bajto, nehi. Ja, pa vpraviš, kaj že tega od... kaj že tale, naš politik? Tega modela opet vprašati za propen, pa za... kjer je naš politik? On, ki je z mitraleza hodil sobajet. Na... Aha, Jelinčič. Misliš Jelinčiča. Jelinčiča vpraša, kako lahko narediš farbo, ki ne gre dole stavbe. Le, Jelinčič znam mrsikej, tudi bombo, recimo, z zamikom časovnim. Vse ja, se da. Ja. Pa ne rabeš unga boksa za zamik gleda televizijo, ampak sam... Ah, pustimo. Na isti daljinc funkcionira. Ne? Ja, daš, ja. Lo, ne, lej, ampak vse jaz... se da obrneš na, na, na Paprika TV in eksplodira. Jaz bi šel zdaj, ko bo Božič, napisal bi si potni nalog, šel pred, pred Božiče k njenim te starim, pa, pa sam lepo dal, ko bi videl, da v najbolj šla slejka prej za praznike domov, pa dal eno škatlo z darili, in sam noter vse, kar je ona pisala in pol tek prosim. Ja, ja, jaz bi stisku ta sporočila in sam dal noter in poslal staršem. To, to je dobra ideja. To je dobra ideja. Tako bi naredil in tako... pa bi pa zelo napisal, to je ena desetina vsega. Vse ostale bom pa nabavil tam, tam placement, pa bom dol tato občine iz kjerkoli je. Lepa, lepa. In napisal čez, Mojca je nora. Čeprav, ne, se da, lej, sam, jaz sem imel že en tak primer, ampak nažalost ne, ne tako sočno, ampak sam folk, ki ti drži, oj, kako si, šestokrat brez odgovora, sem dal samo ignor in ti vrže uno spam in spoh ne vidiš več, ker če to odpiraš pa da vidi, da bereš, jo yeah. To sam še spodbuja, ne. To je res, ja. Tako da, če pa to moti ne brd, pa čez ne bravno. Je pa Gašper, kle, kot vidiš, genialc, kako človeka uničati v dveh potezah, ne. Mislim, vedno sram boljš deluje, kakrkoli drugega. Hm. Evo, ne slane šale kolegov se nam javlja iz avgusta, oziroma iz septembra, v novembru, oziroma že decembru. Dober dan, minilo nekaj mesecev in sem si rekel, da se vama moram zahvaliti, cel takrat naprej ne nasedam nobenim forum več. To je tisti prenaivan model v službi, ko so ga pošiljali vse posob. Bingolole, pa Augenmas, pa Federbox, pa vse to je. Te, te. Verjetno so tudi pomagala knjige, katere sem prebral, jih bom napisal, tukaj mogoče še komu pride prav. The Art of Choosing How We Decide, I Find That Offensive. Zdaj imam... nekdo bo za Herbalife malo prodajo. E, ja. Zdaj imam pa drug problem in sicer imam bratranca, kateri je res zelo naivan in verjame vsake stvari, katero vidi ali sliši. Ja, pa si ti idealen profesor, ali kaj? Ja, to je familija, hočem... lej. Ja, ja, geni, ne? Geni, to je leglo pleme idiotov. En je dve knjigi prebral in rekel, zdaj pa vidim, kaj smo mi. To bi ti pa naš bog znal ful dobro svetovati, kaj narediti. Če je kje pečina dovolj visoka, ti lahko že jaz, ampak ti bo več on, kako in kaj. Če mu hočem pomagati, me ne poslušaj, naredi ravno obratno, kot mu svetujem. Torej, Gašper, svetuj mu ravno obratno, ker hočeš, da bo naredil, če je exactly, to opus, yeah. Modus operandi. Sploh zdaj v času korone je postal nemogoč si širi teorije zarote, hitreje kot jaz spijem kratkega. Vama ne pišem nekaj primerov. Verjame, da nam bodo s cepivi vbrizgali tekoči čip, cepili se bomo trikrat in potem se bo ta čip združil in nas bodo nadzirali preko 5G omrežja. Ok, naj verjame, sej. Meni je najbolj zanimivo, da, da ta teorija, da kdo manj se ne da z ljudmi ukvarjati na redni bazi, kaj šele, da boš idiote vodil. Vse jih lahko brez da jih
čipiraš lažje. Se, folk se sam čipira, če ima daš šanse na dej. Eni so se, dejansko je bila ena družina že pred leti iz Amerike, so se vsi čipirali. Tako da... Pa imaš folk, ki se je čipiro, ki je bilo lažje jih prepričati, da se se dali čip med roke v firmah, da kavo kupujejo, pa da, da se čipira jih da spršili v službo. To, to imaš firme, stari, pa se že imaš zdaj vune zapesnice, če hočeš. Mene ta, itak ti že sledi, stari, če že to gledaš. Vedno veji, ki si, nje se ja. Bat. Jaz sem se sprijaznil s tem. Ja. Ker jaz ful časa nisem te hotel imeti pametnega telefona. Pol te itak tvoje številko vsak drugi v Androidu shrani Žan Papič, vsi vejo, da je to tvoja cifra, tudi če pač jaz nočem tega. In enostavno sem se sprijaznil, lej, oni vejo, samo enotrenje sreče oni ne morajo ubiti. Se pravi, če, sem jaz, če me vsi gledate, sem jaz srečen in si ga kle mečem na roko, je tako, fuck you, bitches, jaz zdaj uživam, vi ne morate, če me gledate, ker očitno ste preveč obremenjeni s tem nadzorom. Tako da enostavno si lahko zmagovalc tudi pod... Je pa res, da to še nobenemu ne daje pravica, da lahko gleda, ne? Ne upravičujem tega, totalno ne. Sam enostavno nekdo ima več moči in znanja, da to lahko dela. In kaj čem jaz narediti se žalne, stari, imam dva zlomljena kemika v sobi in sebe. Grozno. Ampak ok, no, drugi primer, na vsak način, a ja, to sem hotel še povedati, da en model je prišel na Shark Tank, to, ki pičejo, je prišel z ugrajenim telefonom v uho. To je pa že ful cajta nazaj. Ja, ja, in sem rekli, ful dobra ideja, sam ful pred časom, bo čez 20 let. Ja, ja, pa on je mislil, ja, on bi ti dal prav, ne sam, da imaš gr, ampak ja, ne, ti prav ga... Tiga mislim, prav tiga z operacijo dajo noter v uho. Ja. Drugo, na vsak način me hoče prepričati, da je Bill Gates največji zločinc in kuščar, ter da on kupuje opeke in kamne, katere potem Antifa, BLM mečejo policiste, ja, Hillary je. Clinton pa so po njegove pije kri otrokom. Itak, ja. Tretjič. Ja, ja, še, ok. O, ja, ja, imamo pet primerov, Gašper. Sim kartico vstavi v telefon, le če on hoče koga poklicati, drugače ne saj pravi, da ga hoče CIA obiti, ker je upornik, vse se je pogovarjal s potrčem in je razkrinkal, da je COVID-19 prevara, naj še pripomni, da telefon hrani v vrečki od čipsa, ker tako kao blokira GPS signal. Zelo zanimivo, no. A je dovolj čips? Mislim, da rabiš vsaj dve vrečki čipsa, en čips, ene kokice, ne moreš biti zihr, stari. Ja, pa mora biti tuna od smokja, ker ima boljšo, tako se govori, ne vem. Lej, če bi jaz dajal kakršne koli čipe v kjerkoli hran, bi jih definitivno dajal čip, zato ker to je ljudje, ki skozi gledajo teorije zarote. Zdaj smo brka, četrtmo? Četrti. Kupil si je dva orgonska androida in še neke čudne antene in železne izdelke, te vse pa rabi, se verjame v chemtrail in misli, da bo s tem preprečil dež in točo. Ok. To jaz verjamem, ampak to je težko, to ne moreš kar z dvemi palcami, ker jaz in foter sva nabavila ful pločevine in jo dala po prce... Ne, si ne. peta. Ja. Ko gleda XXX filme in vidi ob strani oglas potrebna milfica 4 km od tebe, hočeš jebati, itak nasede in potem kot gotovi, da ni te milfice oziroma milice, mi po telefonu utruja, kako se ga ženske bojijo in da so vse iste, ter da jih zanima samo denar. Veš, kaj ti mi rekel, to je, mislim, kao še naredil s takmom loliko? Sam lahko greš stran od njega. Ne, sam izkoriščil bi ga, ne, ker bo itak vse naredil, tako da... To je res, ja, lahko ga izkoriščeš za kaj, recimo, da ti daje gnar, da už ti njemo babe zrihta, pa ker kul. Ampak ja, stari, te... On je potrčil v navezi, to dejansko verjamem, da je sposoben nekdo potrče klicati. Pisa, to je spet eno izmed pisem, katero ne verjamem, ne, ampak... Jaz pa verjamem, da je nekdo tak pritegnen, zato, ker sem že spoznal te ljudi, ne do te mere, ampak sem pa spoznal te ljudi, ki so toliko pritegnen in so lahko potencialno tudi nevarni, ne, se to... Ne vem, če si gleda zdravniške zbornice oziroma zdravnike, posebej mlade zdravnike, koliko se jezni zdaj na potrča. Ja, ja. Potrč boljš, da nikoli ne pride na urgence z zlomljeno roko, ki ga na umbijen kul vzil, stari. Ma ne, fora, da ga bojo, zato ker imajo to za prisego, ne. Kurec ne ga boj. Je, ne vem, če ga boj, stari. On, zdaj, ne vem,
Če se vam preseli na švedski, bo hmalo ugotovil, da v slovenščini Galileo gor ne deluje. Ja, pa da je kava malček dražja od centra v Ljubljani. Ampak ja. Kaj s temu narediti? Kaj to bratran je njegov ta lor? Ja, sprašuje, kako njemu pomaga, ker ga noče poslušati in ne verjame v nič, kar reče. Ne moreš mu pomagati, zato ko ima možgane itek, mislim, on je naravnan za te teorije in bo vedno verjel v njih. Ker on bo dve posod videl teorije zarote, tudi če mu boš mleka na bavo, stari, on bo posod nekaj videl. To je brez veze se sploh ukvarjati. Rečeš, veš kaj, ti si tak norc, da se midva, jaz bom prekinil malo stike s tabo, zato ker boš pršen, ko boš pršen nazaj, miselno se vam pa pogovarjali, ker zdaj pa samo se zgubljamo energije za brez veze. No, ampak glej, pisma grejo naprej in še ena, ki se vrača že iz prebrane zgodbe. Aha. O tistem fantu, ali nega pusti, ali ne, ki se vozi mimo tvojih krajev. Približno najbrž veš, o čem govorim, če ne boš pa zdaj izvedel. Odgovor na odgovor je to, naslov okay, pisma. Okay. Ojla, vajne na sveti so bili super, res super. In tisti emoji, ki gleda malo čudno. Nisem iz Gorenjske regije, čeprav zdaj živim tam, do Logarske imam okoli uro in pol, tako da lahko ponovno ugibeta, iz kje sem. Ajde ti, geograf, gapi. Če kaj rekla, ni iz Gorenjske? Čeprav zdaj živi tam in do Logarske ima okoli uro in pol. Ne, kaj pol. Ne, od Kamnika niže, ali kaj, kot jaz sem. Po mojem, nižje od Salzburga sigurno in višje od Kopra. To rečem jaz. Moji starši so po rodu Hrvati, ker pa jaz nisem. Zanika. Razloži, kako deluje geni. Lahko ti razložim preko židovske familije. Če je mama judinja, si ti tudi jud. In tle isto. Mm-hmm. Dobro, ampak... Ja, no... Ona je očitno, kaj Slovenka. Je, če sta oba starša Hrvata, vsi kar močeš biti lega zaradi mene. Je, lep, če imaš potni list slovenski, pa si Slovenka, se vseeno. Sem važno, deležna, da zna, ja. Kar povej, važno, da zna kaj, Gapi. Lepo jagenčke pa ribe speči. Aha, ok, sem se že bal, da bo šlo v neke ekstreme, kot ti znaš, kar se tiče teme Hrvatov. Moji starši so po rodu Hrvati, ker pa jaz nisem dobro. Sem pa deležna opask strani fanta, da sem Hrvatica in da smo Hrvati gnili in samo za postreliti. To je fajn fant, ja. No. Ja. Kar se tiče poti, sem bela kot stena, tako da sta ustrelila malo mimo. Če je Hrvatica, ja, ok. Ja. Dobro se zavedam, da bi verjetno bilo bolje za naprej, če niso več skupaj, vendar ne moram preko tega. Te stara. Kaj bolj pišeš? Sam pejdi. Vedno, ko sva poskušila končati, sva nekako ustrajala ali en ali drugi, da sva na koncu končala spet skupaj. Imata kakšno idejo, kako bi to preprečila? Ja, nije fukat tele. Ne, pač, ki greš na razred, ne pol spet sam pet, da greš bengat sam za for, ko boš prši spet nazaj. Pa če imaš to veliko potrebo, ženske veliko lažje to dobite, kot mi moški. Še posebej Hrvatice. Ja, ker ste znane, ba je po... Potem, da jih iz vseh strani jebejo. Ok, lepo si to obrnil. Nisem vedel, kam bo to odpeljalo, ko sem ti dal nastavk. Ker pa slišim, da rada bereta, vam priporočam spletno stran Book Depository. bookdepository.com, kjer lahko kupite zelo dobre knjige po zelo ugodnih cenah. Paziti morate samo, da preverite, v katerem jeziku so. Ej, a se ti zavedaš, da danes sta nam dva debile, ki nista sposobna svojega life-a urihtati, že svetvala, kjer je knjige, brat. In zdaj ne vem, ali so to neki plačeni oglasi, ki nam jih tako veš, mimo grede product placement, lej, fant me hoče ubiti, ampak če bi pa rad bral. Evo, Žan, še vedno se nisi potrudil dvigniti nivoja. Pri predlogih in odgovorih na maile bi lahko dajal malo bolj izvirne odgovore. Se pa strinjam s poslušalci, ki si želijo več epizod z branjem mailov, ker so dosti bolj zanimive kot tisti z gosti. Za gosta bi vam predlagala ene par ljudi. Ana Marija Mitić, Juri Zrnec, Lado Bizovičar, Gora Žilaveč in koga podobnega. Ja, super. Ok, oprosti, se bom potrudil dvigniti nivo. Ja, zdaj je rekla, dvigni nivo in povabi ljudi, ki se pod nivoj.
ok, kaj, itak tle je jasno kot beli dan. Ja, pač... lej, ta bo te skupaj naredila nekaj med Hrvate, Slovence pa Bosance in itak veš, da se ne bo prekončala, preden bo nasječe. To bo najbolj zagrenjena, agresivna in neodločna oseba v lajfu, ampak ti sam napiši na listek, ne moram več in sam pejdi. Pa brez vize, če ti poveda, no, da ne more jeti, kaj, pa pač naj ne gre. Ponajn, to je ona baba, kar rap jamrata, zastopiš, kaj vsi reče, ej, dej, vse vemo, koliko je ura, dej nekaj. Ja, ko če ni drame, pol ne dogaja. Tako, drama queen. Jaz tega ne prenesem, stari. Ja, sem bil isti, priznam, sem bil drama queen, ampak zdaj ne morem več, ne morem. Jaz sem na eni točki sam vse, ki se komplicirali prvet, sam odkluko stran. Ja, jaz sem povedal, kaj sem rim. Jaz kar grem. Ja. Ker obrnem se in grem skozi vrata in meni več. Ja. Ker drugo ne deluje. Itak, kaj, z Drama Queen se bom probil razložiti in bo ni situacija. Pol ne bo dogajale, ne bo zanimivo. Rabi to. Tako da ja. Gremo na srednji mail, sicer pa sliši na ime Obsesija. Obsesija, ta napačna energija, obsesija. Dejmo. Evo, prosi za anonimnost, energija. Poslano z mojega telefona Huawei, evo. Smo razkrili delno identiteto. Nima iOS-a, ima Android ali pa novi Huawei sistem. Kdo ve? Ja, un bratran točno ve, ki se ta oseba nahaja. Ne? Točno. Na kratko, sem 19-letni tip z obsesijo na serijske morilce. Bolj natančno na Jeffreya Dahmerja. Po izgledu se trudim, da bi izgledal čim bolj kot on, v sobi imam njegove fotke in tudi dnevno gledam YouTube videe z njegovimi intervjuji, ko so mi strašno zanimivi, sploh ko opisuje, kako surovo je umoril svoje žrtve. Imam punco, ki pa se čudi nad mojo obsesijo in jo je tudi strah, da mi vse skupaj ne vstopi malo preveč v glavo in da ne naredim kaj neumnega. Sej vsi vemo kaj. Tega, kar je naredil on, ne bi jaz nikoli, zato ni razloga za strah. Pa vseeno me zanima vajno mnenje, preden se obrnem na psihologa. Obrni se na psihologa. Čeprav obsesije z morilci je nekaj ful vsakdanjega. Oziroma ne tako obsesija, ampak da te morilci zanimajo. Drugeč ne bi obstajalo toliko programu o umorih, stari moj. Ja. Folk je vedno fasciniran nad umori, zato ker še posebej, če ga nisi sposoben narediti, ti je ful zanimivo, kak je kdo to sposobno narediti, če posebej, če je pol načrtvano, če se serijski morilci, stari, vsaka knjiga v serijskih morilcih se razproda, vsak film se stokrat pogleda. Tudi jaz osebno sem ful fan onih, kaj ono, ID channel, pa to, kaj, veš, kako se vse te vdaje začne je papič, jaz ne, če ti to gledaš, ampak vedno je, to je bila navadna vas in noben ni pričakoval, da se bi karkoli takšnega lahko zgodilo tukaj. In tako na model, vsaka vas je bila deležna skozi zgodovino vsaj enega umora, če ne poboja, sam da se ga ne spomnaš, ne. In po je veš kaj je forat pri teh serijskih morilcih, bolj ko se efektivni, bolj normalni deluje in zato te fascinira, gledaj, kak je en, ki je bil, ne vem, tajnik ali pa računovodja, en v Kanadi je bil, ki je bil vojak, stari moj, ki se ga na koncu gume izdale. On, ti ljudje imajo familije, pa Iceman, pa to, ki ima familijo, ko vse misli, da ima nek normalen job, ampak on hod ponovadi prostitutke pobijati, ampak za tega sicer nekaj ga on omenil, ampak so fascinantni. Sem to, da se, ki je pa rekel, da hoče izgledati kot on, to pa je malo bizarno, to bi mogel. Morda in ga vprašati. Mislim, moram reči, da jaz sem sam pregledal ure in ure teh Discovery ID. Je zanimivo, je fascinantno, ker je nekaj, kar je totalno abnormalno in te to privlače nek čuden način, ker ti je neznano in najbrž nikoli ne boš šel tja, saj upeš, da ne boš nikoli šel tja. Yeah. In te iz tega vidika psihološkega mika. Hkrati itak, če je nek jasen motiv ali pa če je neka fuknja situacija, po drugi strani me pa zanimivo recimo stanje vojne, ki postavi vse neko situacijo, da upravičuje to in v tem času so vsa ta neka odstopanja kao normalna. Ko pa se mu odfuka v normalnih časih, je pa to totalno fuknjeno, ne? Čeprav tudi v času vojne, to so za Vietnam delali raziskavo takrat za vojake, ki so vatli naredili čim bolj efektivne ameriške vojake,
pa tam pri Falklandskih otokih, pa to stari. 2% vojaka je dejansko sposobnih, da se funkcionalni psihopati, lahko ga ubije, se usede nazaj, pa pije kavo, pa kada ni neč, 2%. In vse druga marina trenira, da pajace strela iz stari. Ja, ja, mislim grozno, zato ker zdaj Amerika ima itak ogromno vojakov in ogromno ima nekih veteranov in teh pohabljencev vojne, ali brez roke, noge, ali sam psihične. In imajo zdaj ogromne une parke, kjer božajo konje, gledajo v jezero in so sam tam tišini, zato ker so pač vsi frustrirani oziroma zjebani od tega. Jaz sem ne gledal enega, enega modela, ki ima kmetije, ki je v bistvu bivši vojak, special unit nek, in on je bil tik pred tem, da samo mor naredi. In pol je rekel, pol ga je pa sin slučajno dobil, až kaj ti, ti imaš ful tega posttraumatskega sindroma, ne? In ti na, na Falklandskih otokih, ne vem, če sem se te cifre prav zapomnil, ampak mi se je, ne vem, 220 angleških vojakov umrlo med vojno, pa 250 jih je naredilo samomor, ko je spršil domov, ne? In pri teh veteranih je bilo to, je bilo to, je to ful značilno in on je naredil kmetije, recimo lih to, da je sicer profitna organizacija, ampak on jemlje veterane, lih zaradi tega, da imajo nek, nek smisel. Bom še pa nekaj povedal, no, ko smo ravno pri ameriških veteranih. Moj sorodnik je menda prvi, prvi predsednik vojnih veteranov je v bistvu moj, od moje stare mame, mislim tam bratran ali nekaj tega. Uprosti, katere vojne? Kaj? Katere vojne? Druge, v Ameriki, on je bil predsednik, je bil prvi predsednik vojnih veteranov v Ameriki. Res? Ja, mislim, da se Golob piše. In to, ja, familije... to je na internetu, to ne bomo zdaj kar tako spustili. Ne? Kako mu je ime? Golob se je pisal. First president ne, ja, of, of veterans... Of war veterans in America. Skoma je že bil. To sem raziskoval, ta familija je vatle stike z nami, pa smo se, pa, pa se to zgubilo. On je na Floride, mislim, da živi. Ja, ne bo zdaj šlo tako hitro najdeti, ne, kle vidim, da bo malo bolj zapleteno. Ampak te tvoji podatki, Bergant, ne. Ne vem, če bi ti bil še v Sloveniji, če bi bilo to res. Seveda bi bil. Bi že izkoristil to vezo. Če jih ne najdem, stari, če jih ne najdem, preselili se vse, oni so pisali full cajta nazaj. Iz Oregona kam, v? Ne iz Oregona. Skje pa. A si bil v Mississippi, a ki? Mississippi. Pa bi ti lahko Martina Strela vpraši, on jih po mojem pozna. A si ti videl Martin Strela, kakve pogodbe je podpisal, kao? Ne, kako pa? Za 100 milijonov dolarjev, nekaj tega. Kaj boljš kot Goran Dragič? Ja, mislim, on je pa, tako je pa njemu razlog, on je edini debil športnik z karijere. Razno ni nekaj. Res, ni res, veš, da so še. V ameriškem fuzbali uni branilci. Plus uni, ki bejzbol igraje. Bejzbol je edina igra, ki se lahko debil, v bistvu. Ja. Zdaj je Maradona umrl. Ja, zdaj, že neki cajta nazaj, ne. Mislim, mrtvo, ja, ampak vse to smo se včeraj zajbali, če, če so nebesa, pa pride gor, pa posnifal vse oblake, sem zato, ko zabeli. Tam ja, model je edini, tudi. Edinih črt, ki ni posnifal, so gledati futbol igriša in to sam zato, da je vedel, ki lahko igra. Ja. Ampak, ja. Ne, ne, meni se dopada njegov lifestyle, meni všeč to ekstravagantno, napolno, ne veš, kaj bo. Koliko je kurba žoga, to je bil njegov life. Ja, ja. In zelo fajn se je imel. Sej to, ne, ker jaz sem rekel, dlej, če bi jaz živo tako kot on, jaz bi umrl 40 let pred njim, tako da jaz bi pri 23 bi že končal zadevo. Še dobro, da nijem denarja, ne. Zdaj to psihopatstvo, Gapi. Kaj? Ja, kaj, da se obrne na psihologa, po tvojem mnenju. Ja, naj ga probate prvo, po moje, naj probo očaltati malo se od tega, če pa našlo, pa ja, pa jaz ne vem, koliko je danes obseden s temo. Ja, ker ne znam, kaj bi to delo. Vsi šteka, majde, eden si naredi frizuro, kar Ronaldo ti pač, ka ta model. Ja. Ne vem, meni plus, to načeloma ni morteče, pa mlah malo weird, no. To je ful zgrešen, če bi že hotel biti morilc, je to ful zgrešen način, da rataš morilc, da zgledaš kot drugi morilci. Takoj bo potrkali tebi na vrata in do te bo porjavil punca, da ne boš presenečen. Ja, da ne boš presenečen. Ja. Ja. No, v redu. Ok. Naslednji mail je prepovedana ljubezen. Živjo, totalno čez je vajen podcast, meni zelo ljuba popestritev.
Vse vaju niti ne bom prosila za nasvet, ker mi je jasno, kaj bi morala storiti. Pišem vama, ker me zanima, kako bi vidva pokomentirala mojo zagato. Se mi zdi, da to, kar se mi dogaja, precej lepo paše v vajno oddajo. Sem v zgodnjih 40-ih. Moje družinsko, prijateljsko in službeno življenje je filmsko, nazven kičasto lepo, za v reklamo. Z občasnimi odklopi, ki nikomor ne škodijo, sem vzorna in pridna žena, mamica, hči, prijateljica, delovka, športnica. Obstaja pa mala težavica. Kakšno leto nazaj sem na neki zabavi po naključju spoznala 15 let mlajšega predrzneža. Precej smo spili, na poti domov sva se poljubljala, pa niti sama ne vem zakaj, ker mi v danem trenutku sploh ni bil privlačen. Dogodek mi ni pomenil nič, v bistvu sem ga že naslednji dan potlačila nekam podzavest in pozabila na vse skupaj. Model se čez nekaj dni oglasil in predlagal, da se dobiva. Šla sva na pijačko, po tistem pa sva začela redno komunicirati in se dobivati. Z menki je prišlo tudi do seksa. Čeprav sva si popolnoma različna, v skoraj vsem sva se pri seksu nenormalno dobro ujela. Nora, usodna privlačnost je to. Možnosti za zmenke imava malo, a za krinko izkoristiva marsikaj. Od sprehoda, službe, dopusta, tudi od doma sem že pobegnila. Urice v njegovi študentski sobici, kadar je sam doma, so nekaj najlepšega, kar se mi dogaja. Totalno sem se zaljubila. Dan in noč razmišljala o tem. Obsedena sem z njim, z razliko od tega modela, ki je s tem morilcem. Ljubosumna sem na vse, ki se lahko odkrito družijo z njim, od dekleta, družine, prijateljev. Tudi on je nakurjen, vendar precej bolj racionalno prenaša tole kot jaz. Moj racijo ve, kaj bi moral, moje srce pa ubira svoje poti. Že nekajkrat sem želela prekiniti, pa me to potem čisto sesuje in vedno najdem pot nazaj. Sicer sva zelo diskretna, a se bojim, da se mi bo enkrat v trenutku zaradi njega porušilo vse, ker sem gradila celo življenje. Lepo vaju pozdravljam. Metka Čepar iz Podbrežja 74. Ne, se ne. Ni Metka. Torej, Gabi, kaj bi predlagal naši pisoči mamici, delavki, prijateljici, hčerki, ženi? There's some hoes in this house. There's some hoes in this house. Kaj je meni najboljš, ko vse te ženske ne morejo povedati, da jih sam ščemitem med nogem, da sam reče, srce mi ne dopusti, dej njehe, na 15 let mlajši deda te šopa, 15 let povej, da ti paže, da te stisne not, pa z vsem neobčutk krivde ali odgovornosti naredi s tabo to, ker svoje ne more. Dej, ne. Sam malo krivde ima, ne, občutka, ne. Če se ne bi niti pisala, niti se sekirala, niti razmišljala, ne ona, tem, da bi končala. Tip, mislim, ona itek, da ima, ja. 15 let mlajši tip, ko ima babo, pa vse, pa itek, pa moje se nasploh poznaje in zdaj se veš, kak je Slovenija mejhna, pa moje v nekmo okolje, ki ve za drug drugega in je mora hoditi zvečer mimo policaju z, kaj že to, z svojimi potnimi, nalogi. Sestank v študentskem domu v Rožni dolini za en projekt. Projekt, ki se mu reče košnja trave. Košnja, oziroma polaganje cevi v starem delu študenta. Novi toki v starih ceveh. Oziroma, ja, pucanje cevi od tokov. Ja, boga revca, kaj miš, da ti ima rekla? Užive dokar lahko, ker ve, ta model verim, da če si starejši od njega, te ne bo pustil mlajše babe za starejše. Ne, to itak, pa sej, to niti ni mišljeno, da bi se to zgodilo, ampak to je tako, ne, vsak je toliko en favel, zdaj, ali dobiš sam rumeni karton, ali si izključena iz igre, zdaj, odvisno, ali boš letavala z Johnom, ne, ali boš naredila regularen favel. Ej, jaz bi svetval, veš, kaj bi jaz svetval, naj si še enega tajega ljubimca dobi in to mlajšega. To in da ne proba tipa začeti moža spraševati in ga nagovarjati, če si ni nikoli želel še kakšne bejbe zraven. Čekaj, ta je tudi poročena. Ja, ona je poročena, ja, ma, je žena, je mamica, ja, športnica zelo, tako da verjetno dobro zgleda za svoja zgodnja 40-ta. Ja, ja. Ja, meni je žal, da nisem jaz ta 15 let mlajši. Ne. Ja, mislim, ampak, glej, če je najdla ta mail, bo tudi mojega in znam biti tiho kot grob, če je treba.
Ne, hecam se. Zdaj se hecam, zato da povem, da se hecam, ampak se ne. Ampak pusmo, pusmo. Kot smo rekli prej, there's some hoes in this house, there's some hoes in this house. Ne, ker sem bav na dejna 40-letna šeta po študentskem naselju oziroma po sobicah in se skriva, ne. Ja, pa tak, kaj pa vidle, makarone sem pa še iskat, njih je zmanjkalo. Sem nečaku prinesla nekaj za jest. Nečaku sem prinesla nekaj, oziroma on ima nekaj za me, no. Čeprav to dvojno en življenje paket. Zmeri me mikalo, moram iskreno priznati. Ampak bolj v tem smislu, da je bil nek vohun. Ja. Po drugi strani, to ne je opcija, če sem kaj že povedal, da si nisi vohun, ampak se delaš, da si. To, temu se pa reči šizofrenija, Papič. Veš, da greš od doma oblečen v trenču, klobuku in kovčku, v bistvu delaš v pekarni. A ja, to si govoril, ob treh, ja, in greš okrog in priješ pol spet, domar, kaj je bilo, ne sprašuj. By the way, bil je nek arhitekt, ful znan v Španiji, ki je bil poleg svojih del znan tudi pol po smrti, potem, da je imel v treh različnih mestih povsod familijo druge. Ne samo ljubice, familijo. Sem, to je ful enega denarja in ful enih izmišljenih zgodb. To moraš biti kar domišljav človek. Se zato je, ne, on je rabo domišlji, da je delo stavbe odfukane in jo razviješ z lažmi, po moje. Ne? Ja, po mojem tudi, glede na to, da ti to govoriš in ne vlečeš iz riti, saj teh dveh stavkov, ne, ti absolutno verjamem. Hvala, Gapi, za ta ljubček. In to je bil tudi ljubček v slovo, poljub v slovo, kot pravi pesem Tabujev še z bivšimi pevkami, tistimi, ki so zares znale pet. Poljub v slovo, ne, od modela, ki je odšel v vojsko in tam umrl, ne, koliko psihopatstva vse je v našem lajfu. Ampak nič ne de, da si polepšate te trenutke, lahko grete na našo spletno stran, ki bojda je že, femici.si, nabavte gor šalco, najbolj znamenit stavk od Gašperja, a si kaj vok, ne, in jebač iz Maribora in podobni motivi se bodo dodajali in kot sem rekel, vsak mesec nov produkt, napisajo mes bok v pogovor, ker posluša boš kurac, ampak kaj pa veš, ne, kaj pa veš, Gapi, presenečava sama sebe in tudi ostale, tako da mogoče tudi v tem pogledu. Če ne drugega pa, subscribe. Subscribe, like and share. Femiči, ja ne, mislim sem še reči in na YouTube in na Apple podcastih ocena pride prav, ja. Komentar pride prav, deljenje pride prav. Nage slike pride prav. Ja, in kar na mail po Femiči podcast ali pa na Instagram profil imamo zdaj tudi podcast.femici. Lahko dobijamo nage slike. Če tam pošete, vsi trije gledamo, tako ja. Da lej, tri občudovanja za ceno enega. Tako. In vse to zastojn, Gapi, prevrti par sekund nazaj svoje dejanje. Čau!